Danes v novicah med drugim 29 novih oskrbovanih stanovanj v Krškem, v Črnomaljskem domu starejših zaplesali, košarkarji Krke z novim trenerjem. Dober večer. V Sloveniji so v zadnjih letih vse bolj potrebna, pa tudi priljubljena oskrbovana stanovanja. V Krškem so zaključili gradnjo 29 tovrstnih stanovanj, ki so namenjena starejšim nad 65 let s stalnim prebivališčem v občini Krško in ki lahko samostojno bivajo. Stanovanja, ki so jih dopoldne uradno predali namenu, so velika od 40 do 70 kvadratnih metrov. Prilagojena so potrebam starejših, ki jih bodo lahko najeli. Razpis, ki je bil že izveden, je pokazal, da je bilo 24 interesentov, v tem trenutku je 24 tistih, ki so dobili pravico, da bi tukaj stanovali, 5 stanovanj je še na voljo. Moram reči, da me je povpraševanje presenetilo. Projekt sofinancira stanovanjski sklad po programu sofinanciranja zagotavljanja stanovanjskih enot za starejše osebe v letih 2017 in 2020. Stanovanjski sklad Republike Slovenije je soinvestitor. Pri tem projektu do polovice, oziroma 15 stanovanj, bo v lasti Stanovanjskega sklada Republike Slovenije. Upravljala bo pa v bistvu občina in tudi oddaja teh stanovanj bo šla preko občine Krško. Mesečne najemnine so v razponu od 183 do 245 evrov za enosobna ter dobrih 282 evrov za dvosobna stanovanja, ki jih je zgradila družba Kostak. Vsako stanovanje ima kopalnico, shrambo, bivalni prostor s kuhinjo, jedilnico in dnevno sobo ter spalnico. Od momenta pridobitve gradbenega dovoljenja do pridobitve uporabnega je poteklo točno nekje 1 leto. In uporabniki želim, da čim dlje in čim bolj veselo in kvalitetno živijo v teh stanovanjih. Naložba je stala 2,7 milijona evrov. Topliški svetniki so na včerajšnji seji spravili pod streho obsežen dnevni red, veliko pozornosti pa med drugim namenili obravnavi tehničnega pravilnika o javni kanalizaciji na območju občine. Odkrili so namreč tehnične težave z novo zgrajeno kanalizacijo v več naseljih. Tehnični pravilnik bi morali na občinskem svetu obravnavati že leta 2018, a se to ni zgodilo, čeprav je odbor za komunalo podal pozitivno mnenje, pojasnjuje župan Franc Vovk. Zato je občina to področje doslej urejala še po pravilniku iz leta 2008. Gre za to, da se s tem pravilnikom predpišejo materiali, ustrezni materiali za gradnjo kanalizacijskih sistemov in konec koncev tudi način vgradnje. Pri nas pa je zaradi tega, ker je ta pravilnik zastarel, prišlo do nekaterih težav pri gradnji kanalizacije, ki so jo izvajali sočasno s Suhokranjskim vodovodom. Vgrajena kanalizacija je posledično nekakovostna in iz neustreznih materialov, dodaja. Govorimo o kanalizaciji, najbolj kritično je Selišče, potem Dolne Sušice, Grič Poturen in pa Loška vas. Komunala Novo mesto je namreč na osnovi moje prošnje pregledala te sisteme s kamero, pri čemer so se pokazale vse tehnične napake pri gradnji kanalizacijskih sistemov, kot so netesnost, nepravilna izvedba priključkov in jaškov. Sistemi sicer še ne delujejo, je pa vprašanje, kako odpraviti že zaznane nepravilnosti. Kot poudarja Vovk, bodo to dorekli z izvajalcem in nadzornikom. Glede na to, da je bila občina investitor, bo zagotovo zahtevala od izvajalcev sanacijo obstoječega stanja, ker v takšnem stanju, kot je kanalizacija, ne more obratovati, ko se bo priključila na obratovanje. Za bodoče je pa to, bi rekel, olajšava za projektante, ker točno iz tega pravilnika vidijo, kako se zadeva mora projektirati. Takšne težave se sicer pojavljajo pri gradnji kanalizacije tudi v drugih občinah, dodaja Kekec. Žal nepravilnosti lahko odkrijejo šele, ko se s kamero spustijo v globino. Rešitev je zagotovo striktna, stroga kontrola izvajalcev na terenu in opravljen kvaliteten gradbeni nadzor. Sprejem tehničnega pravilnika, poudarja, je pomemben tako za občino kot komunalo, sicer upravljavko sistemov.
Tudi šentjernejski svetniki so na redni seji v dobrih 4 urah obdelali 19 točk dnevnega reda. Med bolj perečimi je bila obravnava varnostnega stanja v občini, ki je po mnenju tamkajšnje policijske uprave gledano v celoti dobro, svetniki pa so imeli kar nekaj pripomb. Slišali smo denimo opozorilo o nenadzorovani vožnji motoristov v naravnem okolju, največ pa so svetniki razpravljali o sobivanju z romsko skupnostjo. Janez Selak je tako prebral dopis skupine občanov z Mihovice, kjer so nenehna trenja med večinskim in romskim prebivalstvom. Romi morajo postati odgovorni za svoje dejanja in za svoje otroke. Drugače bomo pri tej nataliteti v nekaj letih imeli neobvladljivo množico ljudi, ki že sedaj marsikje ogrožajo osnovne vrednote demokratične družbe. Apeliram na vodstvo občine, da se aktivira policijski sosvet in da začne trdno delati, torej na vseh teh zadevah, ki bomo danes slišali, ne da bomo mi dobivali na elektronsko pošto cele knjige, o Romih. Mi bomo zagotovo svoje delo opravili, tudi pripravljeni na vsakršno sodelovanje v varnostnem sosvetu ali kakršnikoli drugi obliki, kjer lahko skupaj najdemo mogoče kakšne rešitve. Oglasila se je tudi romska svetnica Darka Brajdič. Nikamor se ne primaknilo, niti prej, niti zdaj in se tudi ne bo. Romam se pa marsikaj očita. In če se Romi ne bi sami nekaj uredili nad svojo glavo in za svoje otroke, ki bi bili? Vsekakor, kot je bilo povedano že ničkolikokrat in v vseh občinah, v katerih sobivajo z Romi, je potreben sistemski pristop k reševanju težav. Je treba to od zgoraj dol urejati. Ne? Kapilare ne bomo poštemali, dokler arterije delajo po svoje. Ne? In tukaj nismo edina občina. Mogoče bi se povezali s temi občinami, ki imajo podoben problem. Župan Jože Simončič je z odzivom policije zadovoljen, pogreša pa večjo učinkovitost drugih ustanov, denimo tožilstva in finančne uprave. Romska problematika je stvar sistema. Torej gre za področje neurejenih premoženjskih zadev, potem neurejene gradbene zakonodaje in tudi včas počasnega in ne dovolj rigoroznega ukrepanja inšpektorjev, pa tudi kar se tiče področja obdavčitev in nelegalnih dejavnosti, bi mogoče od države pričakovali nekoliko več. Vseeno Simončič, podobno kot policija, ocenjuje, da je splošno stanje na področju varnosti v občini zadovoljivo. V Mirenski občini se lahko pohvalijo z obnovljeno dvorano kulturnega doma, v načrtu pa so nova dela v in na domu. Poglejmo podrobnosti. S prvo fazo izvedenih del so zelo zadovoljni. Za prenovo dvorane so v sklopu projekta EcoUp pridobili dobrih 88.000 evrov nepovratnih evropskih sredstev. Smo uredili prostore, dvorane, oder, potem balkon. Veliko del je bilo upravljenih tudi v sanaciji samega prostora. Prostor je veliko bolj svetel, topel, prijeten tako za obiskovalce same dvorane, kot tudi za nastopajoče. Ti bodo zdaj na odru tudi bolj vidni in slišani. Imamo veliko reflektorjev, ozvočenje, vse je novo. Pripeljati moramo še nov električni priključek, kajti priklopna moč elektrike je preslaba, da bi vse lahko funkcioniralo oziroma delovalo. In seveda zato bomo namenili še nekaj manj kot 20.000 evrov. Pripravljene pa imajo že načrte za drugo fazo obnove. V občinski upravi pravimo, da gre to za neko nadaljevanje projekta same prenove kulturnega doma Mirna. In sicer v sklopu prijave na poziv, ki ga je razpisalo Ministrstvo za kulturo, se nadejamo nepovratnih sredstev v višini 73.000 evrov. Sama vrednost celotne investicije je okrog 120.000 evrov. Načrtujejo tako urejanje notranjosti kot zunanjosti stavbe. Se bo pa na tem območju zgradil najprej vetrolov, da bodo vsi obiskovalci in nastopajoči imeli nekakšen dostojen vhod v naš kulturni dom. Potem bo pričakala prenovljena garderoba, prenovljena avla, izvedla se bo sanacija tako elektroinštalacij kot nujno potrebnih sanitarij in tudi zaodrje. Če bodo na razpisu uspešni, bodo dela stekla že kmalu.
Ta dela načrtujemo med majem in septembrom letošnjega leta, tako da neko premierno odprtje, če bodo epidemiološke razmere nam na našo kožo pisane, bo to nekje v mesecu oktobru. In tako bo ta kulturna stavba dobila podobo, kot si jo zasluži. V Domu starejših občanov Črnomelj letos obeležujejo 33 let, odkar so sprejeli prve stanovalce in stanovalke. Rojstni dan so med drugim obeležili s pridružitvijo svetovnemu plesnemu izzivu. Gre za obletnico, ki jim v teh zahtevnih časih veliko pomeni, saj mineva leto dni, odkar se zaposleni, stanovalci in svojci soočajo s številnimi posledicami epidemije. V ritmih pesmi Jeruzalema Challenge je plesal ves dom. To je bila prava fešta. Vsako nastropje je imelo, mi smo imeli najzadnji, ne? In res je bilo veselo. Gre za pesem tolažbe, ki spodbuja upanje in mir v teh težkih časih. Sporočilo te pesmi je smeh, ples, povezati ljudi, širiti radost, zaupanje in skupaj stopiti v nekih težkih razmerah. Kar so v domu storili in počnejo še naprej. Zato se v njem, kot smo se prepričali tudi sami, stanovalci počutijo zelo dobro. Drugi dom je. Pravi Bogdanovičeva, ki z možem Gabretom že 5 let biva v skupnem apartmaju doma. Na vprašanje, ali ji je v domu kdaj dolgčas, pa gospa Julijana ali Julka, kot jo kličejo bližnji, ki je v domu 6. leto, odvrne. Ne, nikoli. Zmeraj imam premalo časa. Večkrat so bile prireditve, prihajali so pevski zbori, razna predavanja so bila, tako da nam res, da smo lahko sprejeli dom. Da, nobene težave nismo imeli. Dejavnosti v domu ne manjka, močno so povezani tudi z lokalnim okoljem, med drugim so jih obiskali sodelavci knjižnice Črnomelj, hiše Sadeži družbe. Telovadba je bila 2-krat, lahko in večkrat, koliko si htel. Pa gor smo hodili tudi, da smo križanke reševali, sodokuje in tako. Skozi. In pa tudi druge prireditve so prišle, kakšne pevke so prišle, pa Desamovke prišla, pa Parklič, pa tako. Ob rojstnem dnevu so stanovalcem pripravili še posebno razvajanje. Znotraj hiše so se sodelavci potrudili in so vse aktivnosti od osebnega urejanja, masiranja, kakšnih boljših priboljškov in tako dalje to izvedli. Da bodo kakovost bivanja stanovalcev še izboljšali, v domu načrtujejo obnovo 32 sob. Dalibor Damjanovič je od včeraj novi trener košarkarskega kluba Krka. Do spremembe je prišlo zaradi slabših predstav ekipe na zadnjih tekmah v Ligi ABA in državnem prvenstvu. Vodstvo novomeškega kluba je sporazumno prekinila pogodbo z Vladimirjem Anzulovičem, ki je bil glavni trener od novembra 2019. Damjanovič pa je bil do včeraj njegov pomočnik. Glede na to, da nobenih novih igralcev, nobenih sprememb ne moramo narediti in glede na to, da jaz fante najbolj poznam, da se pač ne išče novega trenerja in so ponudili meni pač vodenje. V principu smo dogovorjeni do konca sezone. Krko je sinoči že uspešno vodil, Novomeščani so v državnem prvenstvu kar z 79-49 premagali domžalski Helios. Toliko iz uredništva novic. Hvala za pozornost, naredite si lep večer, jutri pa znova vabljeni v našo družbo.